Če videti bi mogo to betlehemsko zvezdo, Jezuši prinesti zlato kadilo i miro. Jezus, daj ti odpiram svoje srce i sikdaš ćem biti blizu tebe. Znam da si prišel tu za mene, s celim žitkom hvalim tebe. Če priti tabi mogoli, htjem jaz lecam blizu, pred Mešijašom z radostjo srce napuniti. Jezus, daj ti odpiram svoje srce i sikdaš ćem biti blizu tebe. Znam da si prišel tu za mene, s celim žitkom hvalim tebe. Zdaj z molitvo bi mogo se približati k njemi, zahvaliti veliko mi se zveličiteli. Jezus, daj ti odpiram svoje srce i sikdaš ćem biti blizu tebe. Znam da si prišel tu za mene, s celim žitkom hvalim tebe. Jezus, daj ti odpiram svoje srce i sikdaš ćem biti blizu tebe. Znam da si prišel tu za mene, s celim žitkom hvalim tebe. Eden lepe, blagoslovljeni Božič želim vsem. Zaistino tej božični mir preplave in ta božična radost napune naša življenja. Što med vami ima rod novice, novosti? Nišče ne. Jaz sem pa mislil, kad vsi imamo rode novosti. Kakšne novice, Damir je že pravo, kad ima rod dobre novice, ali so ne samo dobre novice, pač pa so različne novice. So dobre, so slabe novice, so zanimive novice, so tu razburljive novice in pa so tu, znate, tragične novice. In kad tako povem, za večino takšnih novic poskrbijo mediji. Gelte? Ali pa dobri sosedje, štere prinesejo tu takšne novice. In kako vplivajo novice na vas? Štere vidite, štere čujete. Se kaj pitate, dočujete kakšne novice? Dočujete dobro novico. Naprimer, benzin pa dizel je falejše. Hvala Bogu, kako fajn je to, gelte. Pamo ležej se pelole, pamo ležej živele, tako povedano. Dočujete slabo novico kakšo. Naprimer, v času žetve za jutro je napovedana toča. Kombajnist je miška, kombajnist pa nešče priti. Nema cojta, preveč delama. Gelte, vse uničeno. Te smo malo zaskrbljene. Dočujemo tragične novice. Mož je ženo bo. Kak je likoj takšega mogo napraviti? Kak je mogo kaj takšega napraviti? Dočujete kakšno zanimivo novico? Ste čuli zdaj v kratkom kakšno zanimivo novico? Naprimer, astronome so odkrili planet, dvakrat tako velik, dvakrat večji od naše Zemlje. In več kot 1/3 tega planeta je sestavljeno iz ogljika, 4 pa je strnjen v en ogromen diamant. Kako bi ga fajn bilo doma imeti, gelte?
Zanimiva novica, ali znate, ko te planete oddaljene od Zemlje 40 svetlobnih let. To je pa malo daleč, jelte? Jo, zanimiva. Eksplozivne novice. Policija kazensko ovadila toga pa toga politika za volo toga pa toga kazenskoga dejanja. Ja, tudi to se dogaja. Razborljive novice. Po 2 mesece se je pogrešana oseba vrnila domov. Brez vsake poškodbe, brez vsakega problema. Ko pa, če bi vam štoj pravo eno veliko novico, eno novico, štera bi bila dobra za večino sveta. Kakšna novica bi, na primer, to bila gnes? Ko bi vi pravili, ko bi to bilo za novice, štera bi bila za večino sveta dobra novica? To pride slede, ja. Ali, na primer, ena dobra novica bi bila, v Sloveniji so odkrili zaloge nafte, štero zadostuje za 150 nadaljne let. Ne samo za Slovenijo, pač pa za celo Evropo. To bi bila dobra novica. Ali pa, na primer, Rusija se je umaknila z Ukrajine in da je plačala Ukrajincom vojno odškodnino, pa da je povrnila vsa osvojena ozemlja. Ne bi bila to dobra novica? Bi se razveselile? Ja, bi se. Ali pa, vidimo dole, Kitajska pa Amerika se obe vkuper do se prizadevale, kaj bi umilili podnebne spremembe. To bi tu bila dobra novica, gelte? Ne samo za nas, ne samo za Primorce, ka se morđa zdiga, pač pa za veliki del sveta. Ali pa Severna Koreja odpira svoje meje, dovoljuje demokratične spremembe, odpoveduje se razvijanja raket dolgoga, kratkoga pa srednjega dometa. Bi bila to dobra novica? To bi tu bila dobra novica. Ali pa še eno povem, afganistanske oblasti spodbujajo šolanje žensk. In ne samo spodbujajo, pač pa tu štipendirajo to. Jelte, to bi bila tu dobra novica. Zato, kad tebe prišel tu mir v tiste kraje. Dragi moje, to bi bile novice, štere bi prinesle spremembo za širšo skupnost. Za širšo skupnost. To bi bile novice, štere bi rejsan nas razveselile. Jelte? To bi nas razveselilo. To bi v naše življenja prineslo eno navdušenje. Ja, prihaja nekaj lepšega, prihaja nekaj boljšega. Ali, dragi moji, to je še ne vse. To je ne vse. Obstaja nekaj še večjega. Obstaja še nekaj več. Vse te novice, od štere sem govoril, pa lahko bi naštevali še dosta drugega. Vse te novice bi dosegnile dosta ljudi, ali ne vse. Ne vseh. Biblija, Božja beseda, pa nam sporoča eno novico, pa nam prinaša eno veselo novico. Veselo novico, štera je za vse ljudi. Za vse ljudi. Čisto za vse čase, za vse ljudi. In to novico, toga smo že čuli gnes včeraj in dosta poslušamo v tej zadnje čase. To novico je prinesel angel v tistoj noči prvega božiča pasterom. Štere so ob toj pojavitvi angela, ko se je zgodilo, oni so se zelo prestrašili. Prestrašili so se. Da so to videli, da so to
zagledali, včeraj smo že poslušali in tudi dnes smo že čuli to. Pa vseeno ponovimo, kako se je glasila ta novica in leko pri Božoj besedi gor stanemo in preštejmo to, ko smo tudi dnes že čuli v Lukačom 2. tale, preštejmo ešte enog 10. veršoš, gdje se to glasi ta vesela novica. Lukač 2, 10. veršoš. Ne bojte se, glejte, oznanjam vam veliko veselje, ki bo za vse ljudstvo. Nebeški Oče, hvala je tebe za to ne samo sporočilo, pač pa za istino za to veliko veselje, štero je tu za mene, štero sem tu ga dosegnil in smo tu mi dosegnili, sprejeli v svoje življenje. Prosim te, pomagaj nam, ka v tom velikom veselje, štero se Jezus ti prinesel na to zemljo, ka odemo vsaki dan znova in znova v tvojoj skupnosti, v tvojoj prisotnosti, izpunjeni z tvojim mirom in z to nebeško radostjo. Blagoslovi nam to besedo in blagoslovi vsakoga, štero je prisoten, štero posluša tvojo reč in spominamo se tudi tistih, štero ne morejo biti med nami in tudi njih blagoslavljamo v tvojem svetom imenu. Amen. Amen. Leko zavzemete nazaj svojo mesto. Bog se je torej poskrbil, ne medije. Dnes medije tu razširjajo to veselo novico, ali na prvo mesto se je Bog poskrbil, kaj je prišla novica velikega veselja za vse ljudi, ne samo za ništerne, ne samo za premožne, ne samo za kakšne pomembne, pač pa za vse ljudi je prišla ta novica iz nebes. In ta novica je neomejena na enoga mobilnega operatera. Ne. Znate, te bi ene imeli to novico, drugi pa ne. Ne je omejena na Facebook, ne je omejena na Instagram, ne na YouTube ali na kakšne druge medije. Ja, dragi moji, ta novica je za vse. Za vse nas, za mene, za tebe, za čista vsakoga človeka in za vse čase. In dragi moji, vprašanje, ko ti včiniš, ko ti delaš s to novico, ko mi delamo s to novico, ko ljudje delamo, da čujemo kakšno novico. Naprimer, od tistih, štere sem prej naštel, ko te delamo? Povejmo tu sosede. Ali pa se najprej pozanimamo, če je to sploh istina. Gelte, da čujemo, kaj je gorivo falejše gratalo, a pa treba malo preveriti, ko pa če se štoj po hejco. Ne, idemo pa preverimo, če je rejsan gorivo cenejše. In te se odločimo, komu ste jih včinili, tudi drugim povejmo. Ja, dobro novico je dobro povedati naprej. Dočujemo novico, ka slabo vreme in prihaja. Jo pa hitro telefon v žepke, 2 klika ali pa 1 klik, pa časi vidimo, če je vreme rejsan, če je vreme rejsan tok božno in te se potrudimo, ka nika glede toga ukrenemo, koliko ukrenemo. Dobro je, ka se orientiramo in ka preverjamo stvari, štere so nam sporočene in dočujemo kakšno tragično novico, kakšno zanimivo, kakšno ekskluzivno novico, kako se mi odzovemo na te stvari. Večino novic želimo preveriti, ali so sploh resnične. Znate, da se pela mimo nas, gočin svojega izkustva, da se pela mimo nas rešilec z vožganimi posvetami in z vožganov sirenov, ali pa gasilce, ali pa policija, te želen znote, ko se je zgodilo. Pa ne samo iz radovednosti, ko se je zgodilo, pač pa tu, ali gele, kako je tu pripomoren. In spomnim se, pelali smo se v soboto, že dolga leta nazaj,
in se rešilec nas prehitevo s posvetami in te sam žene moje pravo, joj noj, Gospod pomore tome, koga zoj pelajo. Ja, dragi moje, molitev pomaga. In tu v takšni situaciji je naša odgovornost, ka prosimo Boga za pomoč, za njegovo zaščito. In zdaj poglednemo nazaj novico, štero so doživeli, štero so dobili pastirje v tistoj noči. In tako smo prešteli, ne bojte se, glejte, oznanjam vam veliko veselje, ki bo za vse ljudstvo. In znate, angel je k tome prvome šoke dodal ještě več podrobnosti o tej novice. Ještě več podrobnosti je razodeno pasterom, štero je za vse ljudstvo. Tok, kaj je bilo ti za pastere, ještě bolje razborljivo. Ještě bolje zanimivo je bilo za njih, ještě bolje privlačno. Pravi tok, v 11. veršu še Luka 2. tala, pravi tok, danes se vam je v Davidovem mestu rodil odrešenik, ki je Mesija Gospod. Ko se gnez dogaja, dozvejmo, ka se je gir narodilo dejte. Ko se ti dogaja? Ja, ide se preveriti najprej, če je to resan, če je to tok, in te se zača proslavljanje. Te se zača proslavljanje. Znate, včasih je takšno proslavljanje preveč zamazano, preveč raztrošeno, preveč naslano, kaj je te na drugi dan potrebna ena čistilna akcija. Ali vseeno nekak se je spomnil, ka se v Küper storišami poveseli za volo rojstva deteta. Ka se poveseli za volo novega življenja. In to je nekako pokazal tu navzven. Zdaj nemo povdarjo, ali nemo, kako naj to povem, nemo ještě bolje pritiskavo na to, ka se naj to dela. Ali spomnimo se, ka se je pojavilo novo življenje. Pastirge so te, ne dobili so mu sporočila, pač pa so dobili tuj znak, dobili so tuj opis dogodka, opis okoliščin, kako oni prepoznali to veliko veselje, to veliko novico. Dobili so dodatna navodila in tako štejmo v 12. veršu še, to vam bo v znamenje. Znači, znamenje, eno znamenje je za vas, ka ne bi slučajno koma inam zavdorili, to vam bo znamenje. Našli boste dete, povito in položeno v jasli. Dete, povito in pa položeno v jasli. In znate, za volo toga obvestila, ali za volo toga sporočila, pasterom te ne trebalo dosta iskati, ne trebalo dosta koli oditi. Oni so točno znali, koma noj idejo, kakoj takšega najdejo. Gdje na šterom meste daleko to doživeli. In imeli so natančen opis. In znate, po vseh teh neverjetnih okoliščinah, po vseh teh neverjetnih dogodkih, po vsej tej prikaznih, po vsej tej sporočilaj je v njih prišlo do ene odločitve. In ta odločitev je važna za mene, za tebe, tudi za vsakoga človeka, tudi gnes, tudi v dnešnjem času. V njovi življenju je prišlo do ene odločitve in v Luka 2. tale 15. veršoš tok štejmo. To odločitev njovo je tok zapisano. Ko so angeli šli od njih v nebo, so pastirje govorili drug drugemu.
Znači, so od te novice, štero so dobili, so se začale pogočavati. To kot mi, da čujemo kakšno novico, se začamo od toga pogočavati. In so pravili to, pojdimo torej v Betlehem in poglejmo to, kar se je zgodilo in kar nam je sporočil Gospod. To preverimo, ko nam je sporočil Gospod. Te pastirge so šli preveriti to, ko so čuli. Oni so čuli novico. Dobili so razlago, dobili so znak, dobili so znamenje, kako in ko je, na kakšen način do to našli. In to spremljalo jih je to veliko veselje. In dragi moji, te so oni šli na pot. Šli so na pot, šli so se na lastne oči prepričati, če je ta novica resnična. Dragi moji, splačalo se je. Splačalo se je. Ne zavolo falejšega goriva. Ne, splačalo se zavolo toga, kaj v 16. vrstici to štejmo, našli so. Haleluja. In to je to, dragi moji, ko nas more navduševati. Našli so to, ko jim je angel povedal, našli so to veliko veselje, našli so odrešenika, našli so Mesijo, Gospoda. Ne so našli samo, dajte položeno v jasli. Pač pa so našli to, ko so napovedali preroke že dolga leta nazaj. Ko so napovedali Božji služabniki, kada se je zgodilo, našli so, dragi moji, videli so Božjega Sina. Prišli so v njegovo prisotnost, v prisotnost tistega, šteroga je Oča nebeške poslal, ka bi na zemljo znova prinesel te nebeške mere. In dragi moji, dragi prisoten, dragi poslušalec, tu mi smo dnes pred enim izzivom. Tu mi smo pred odločitvijo. Boš sporočilo Božje besede. Boš sporočilo Božje besede poslušal. Boš pozval na to, ko te ta Božja beseda sporoča. To, kako so pastirje pozvali na to. Oni so ne samo čuli, pač pa te povzeli v svojem življenju reakcijo. Boš šel in pogledal, ko te sporoča Gospod skozi njegovo besedo. Danes se vam je v Davidovem mestu rodil odrešenik, ki je Mesija, Gospod. Boš šel in preveril, ko Gospod dobrega sporoča v tvoje življenje. To je tudi v Božji besedi. Dragi moji, Božič, rojstvo Jezuša Kristuša, rojstvo odrešenika, mojega, tvojega, odrešenika vsakoga človeka, tistoga, štere njeme dovole, ka grata tvoj rešenik. Dnes imamo spomin na tiste dogodek. Tu imamo mi spomin na to, ko se je zgodilo. Božič pa je, nažalost, v dnešnjem čase, ko grato, tržno blago. Nažalost. Božič je za mnoge ljudi grato ali pa ostono, samo zunanje blišč. Nega pa tistoga notranjega doživetja, rojstva Jezuša Kristuša. Ali da Božič ostono za tebe samo zunanjost,
ali pa bo Božič za tebe resen, eno živo doživetje srečanja z odrešenikom. Pastirge so čuli novico, pastirge so šli pogledati, šli so preveriti to nenavadno objavo in so našli odrešenika, Mesijo, Gospoda. Haleluja. Zakaj? Zavolo toga, ka so vrvali Božome sporočile, zavolo toga, ka so bili radovedni, želeli so se osebno prepričati. To, ko so videli, to, ko so čuli, to je bil razlog, ka so se oni osebno srečali z Mesijom. Oni so ne samo videli to malo dejte, oni so se osebno srečali z rojenim Mesijom. In dragi moji, dragi prisoten, dragi poslušalec, to je ta prava skrivnost Božiča. To je pravi smisel Božiča, ka se vsake osebno sreča z odrešenikom. Haleluja. Ka se vsake osebno sreča z odrešenikom. Si se ti že srečal z njim? Si ga že našel? Si sprijel to največje darilo, štero nam je nebeški oče poslal iz nebes, včeraj smo imeli tu darila. Hvala Bogu. Zato, ko eden drugom lahko podarimo, ali nebeški oče nam je dal še več. Dal nam je svojega edinorojenega sina. Zakaj? Ka se nišče ne bi pogubil, pač pa bi imel večno skupnost z njim v večnoj slavi. In če še nemaš Jezuša v svojem življenju, ne čakaj do naslednjega Božiča. Ka bi se pa spominjali samo toga. Ne, mogoče, da je že jutro prepozno. Dnes je tisti dan, da je potrebno se znova in znova srečati z odrešenikom, Mesijom, našim Gospodom. Hitro so odšli tja in našli so Marijo, Jožefa, dejte položeno v jasli. Ko so to videli, da so imeli to doživetje, ko so te probali, so povedali o besedi, ki jim je bila rečena o tem otroku. In vsi, ki so slišali, so se začudili temu, kar so pastirje pripovedovali. In dragi moji, tudi na nas je izziv, kad tudi mi idemo in pripovedujemo o tom, ko smo osebno doživeli z našim Gospodom. No, v našej življenju ne da samo eno začudenje, no ne da samo eno presenečenje, pač pa sprejetje Jezuša za osebnega odrešenika vsakom dneve znova in znova. Ne samo osebnega odrešenika, pač pa tudi osebnega vodnika v vsakom dneve in pa gospodarja kompletnih naših življenj. Božji mir, šteroga je Jezus prinesel na tej svet, naj vas napolnjuje vsakom dneve življenja. Amen. Amen. Nebeški oče, hvala je tebe za tvojo veliko milost. Štero se po Jezuši Kristuši prinesel na tej svet za vse ljudi. In Duh Sveti, hvala je tebe, kad si nam ti razodel. Glito, kako so angeli prinesli to veselo novico pasterom, tudi nam se Sveti Duh razodel to vrednost Jezušovega prihoda na to zemljo. In Jezus, dragi, hvala je tebe, kad nas ti želiš voditi na dole vsakom dneve,
vsakom trenutku in na vsakom mestu, kjerkoli smo se nahajali. Jaz te prosim, pomori nam, da v tvojom meri, v tvojoj prisotnosti in v tvojom duhu idemo naprej, tako kot je tvoja vola. Boj proslavljeni ti skozi nas, skozi tvoje cerkve, skozi vsakoga tvojega deteta, Bog Oča, Bog Sin, Bog Duh Sveti, od zdaj pa vse do večnosti. Amen. Amen.